Dober dan, moje ime je Dušan Rutar in pričenjam šesto pripoved iz serije Nevidnost hendikepa. Pri meni se oglasijo ljudje, starejši, mlajši, a vedno znova z enako mislijo. Zakaj se mi dogaja, da se ljudje obnašajo do mene, kot da sem neviden, kot da ne obstajam? Zakaj imam vedno znova občutek, kot da gledajo skozi mene, kot da sem zrak? Zakaj imam občutek, da ni nikogar, ki bi se želel z mano pogovarjati? Zakaj imam občutek, da nisem dovolj vreden, da bi se pogovarjali z menoj? Kako je z nevidnostjo hendikepa? Resnično obstaja hendikep, ki je viden že od daleč, in obstaja hendikep, ki je neviden. Pripovedi o nevidnosti hendikepa so zato pomembne. Pomembne so, da bi bilo hendikepa manj, zlasti pa, da bi bilo manj nevidnosti hendikepa. Pripovedujmo torej o hendikepu in njegovi nevidnosti. Pogovarjajmo se o tem, česar sicer ni mogoče videti, o občutkih samote in osamljenosti, o občutkih utrujenosti in izčrpanosti, o občutkih obupanosti, o občutkih, da smo nevidni, da smo manj vredni, da se z nami nihče ne želi pogovarjati, kot da nismo dovolj pomembni, da bi se kdo pogovarjal. Živimo v svetu, v katerem je polno protislovij. Obstaja to, kar je vidno, pa je vendar pogosto nevidno. Na primer, bogastva bogatih ljudi, bogastva elite, premožnih ljudi največkrat ne vidimo, razen če smo sami bogati ali pa njihovo bogastvo vidimo na kakšni fotografiji, morda v kakšnem filmu. Obstaja tudi mizerija revnih, ljudi, ki jih je zelo veliko, pa so vendar največkrat nevidni. Morda jih vidimo na kakšni fotografiji, kakršna je tale, sicer pa ne. Podobno kot rečeno, ne vidimo bogastva elite, ker ne živimo v svetu, v katerem živijo sami. Protislovja vsakdanjega sveta so velika. Bogati živijo v svojem svetu, revni živijo ločeno od njihovega sveta v drugem svetu. Pa vendar, kot poudarja papež Frančišek, živimo na enem planetu v istem čolnu. Kako je s tem? Obstaja torej hendikep, ki se nanaša na vsakega človeka. Vsakdo je lahko osamljen, lahko dobi občutek, da je nepomemben, da je manj vreden od drugih. Vsakdo se lahko znajde v položaju, ko se nihče ne želi z njim pogovarjati, ali pa je vsaj vtis tak. In hendikep, ki ga drugi ljudje ne vidijo, ki ga ne prepoznajo,
s katerim se ne želijo soočati, pomeni zgolj še več nevidnosti, še več trpljenja, bolečine in občutka, da je življenje nesmiselno. Pripovedi o nevidnosti hendikepa so zato zelo pomembne, ko se pogovarjamo, zmanjšujemo nevidnost in zmanjšujemo trpljenje. Pogovarjanje o nevidnosti hendikepa kajpak terja druge ljudi in njihovo pripravljenost na pogovarjanje. Ljudje so navajeni govoriti o vremenu, o modi in o vsakdanjih trivialnih zadevah, redkeje pa so se pripravljeni soočati z nevidnostjo hendikepa, čeprav se nanaša na čisto vse ljudi. Na tej Rubensovi sliki iz sredine 17. stoletja, na kateri je upodobljena družina, vidimo lepo prispodobo, vidimo metaforo za to, o čemer se moramo vedno znova pogovarjati, kajti brez pogovarjanja, brez pripovedi se nevidnost hendikepa, se nevidnost nevidnega ne more zmanjšati. V našem interesu je, da se zgodi prav to. Pogovarjanje o nevidnosti hendikepa terja odprtost do drugega človeka, kajti morda se nam bo že jutri zgodilo, da bomo tudi sami dobili občutek, da smo nevidni, da smo manj pomembni ali da smo celo nepomembni. Za konec zato, tako kot vedno, dobra knjiga. V zadnjem času berem tole knjigo, ki jo je spisala ameriška sociologinja Patricia Hill Collins. Njen naslov je nekoliko zahtevnejši, toda lahko ga tudi pojasnimo. Govori o intelektualnem aktivizmu. Kaj je torej intelektualni aktivizem? Intelektualni aktivizem pravzaprav ni nič drugega kot način pogovarjanja o tem, kar nam je skupno kot socialnim in družbenim bitjem. Skupna nam je namreč možnost, da postanemo nevidni, da dobimo občutke, kot da smo nepomembni. Intelektualni aktivizem je pripovedovanje zgodb o takih občutkih, o takem doživljanju sveta, je pripovedovanje zgodb, ki si jih ljudje delimo na način, ki nam pomaga razumeti, da je nekje globoko vsakdo ranljiv, da elita ni v nekem drugem svetu, temveč živi tukaj z nami, pa če se še tako močno obdaja z zidovi, onkraj njih je namreč ravno tako zaslediti nevidnost hendikepa. Intelektualni aktivizem na koncu pomeni tudi to, da širimo zgodbe, ki si jih pripovedujemo, da širimo zgodbe, pripovedi o nevidnosti hendikepa, kolikor je to sploh mogoče, da bi bil hendikep bolj viden in da bi se nekoliko paradoksno prav zaradi tega tudi zmanjševal. Nadaljevanje prihodnjič.